Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Kot ste zagotovo zasledili, je Slovenijo vse začasno naselila tujerodna vrsta ptic, in sicer so iz severa priletele pinože. To so mali ptički, ki pa so tukaj v milijonskem številu, več milijonskem številu. Vzrok naj bi bila izjemno bogata letina žira, torej bukev v Sloveniji je bogato obrodila, to pa je njihova najljubša hrana. Ampak kaj to pomeni, ko recimo neko območje, v našem primeru Zasavje, naseli tujerodna vrsta? Iz kmetovalnega vidika sem se odločil preveriti pri enem od večjih kmetovalcev iz okolice Maribora, pri gospodu Krumpaku iz kmetije Krumpak, in zdaj sem tu. Dobar dan. Ja, dobar dan. Torej, te pinože, ne? To je hudič. Ja, hudič je to, ker nam nič ne povejo. Se to je neko obvestilo za javnost, moglo biti. Veš, kaj ti hočem reči? Jaz tako gledal gori, kaj je to? Se dvigne, preleti dol v šumo, to senca direktna stane, če ptič. Sploh tako, ko ni cajt za ptiče, ni nikoli nič dobrega prinesel. Veš, kaj ti hočem reči, ne? Ne točno, spod Krumpak. Glej, to so podnebne spremembe, ono, jaz sem prvo mislil, da bo snega vrglo, tako gori, bolj sem videl, da je topli val prišel, ampak ptič, ne, čuj, ko je štorkla tu na daljno vodo, pri nas začela delati gnezdo. Sem jaz rekel, babi, kaj te štorkla gnezdo dela? Rekla je, ni lepo, mislim, pač pri nas enkrat smo štorkli imeli. Sem takoj šel, ta mali v sobo, sem rekel, kaj imaš ti kaj za povejat? Ne, Ato, kako te noriš, nič nijam. Čez 3 mesece je že s totim Viljom, sosedom, prvim prišla, nezaposlenim, ko samo ribe hoji lovit, pa sem mi skupo vedla. Sem rekel, pa, mater, pa ti, Ati, celi v gumo se oblečeš, ko greš ribe lovit, nisi to te gumi lezenke mogo gor dat, da nije službe, pa nič. To je zelo vsi 30 babo jokali, se meni tu šlo na jok. No pa, če se vrnemo k pinožam, gospod Krumpak, vse to je žalostna zgodba. Hočem, pinože so žalostna zgodba? Ne, to, kar ste povedali. Ni žalostna, te, pač ne. Vesenka si je mogla najti, samo ne vem, zakaj glih to tega. Veš, kaj ti hočem reči. Jaz to vedno prepovedam, se neko čuj, prevleči si bilo koga. Rad me je tudi avstrica, samo ne to tega, tu, kaj ti je na dohvat ruke. Enemu drugemu sta bila na dohvat, ne, če me razumeš. Hočem ti za ptiče reči, mi vse sprejmemo. Kaj prije po zemlji, pa kaj prije po luftu. Willkommen, benvenuti, welcome, dobrodošli. Čujte, tak ne, more biti, se mi nismo zdaj najbolj bogata država v Evropi. To te ptiči žerejo žir, 2 milijone, hej, veš, kaj bo to žira pojedle? Kaj bo pa divje svinje jedle? To se pa ne vpraša nas, ko na brunkih tu živimo. Kaj bo, polko bodo lačne? Kaj bo je tudi ptiči, sve divje svinje ne bo zdaj ptiča pregnala. Tako kretna tudi ni. Pol pa se bo začelo, ko bo lačne, pa hodile k nam na vrata. Trkat. Pa najprej male poslat, da se ti hudič zasmili, tako delajo ovi. Ko po dveh taca hodijo, ne prefroca pošle, pol pa ja, pol pa nijaš več nič, orodja pa nič. Ja, zanimiva teorija, gospod Krumpak. Ja, ni teorija, to je praksa, kaka teorija, tak to je, če bo žir požrle, bo dio svinja suha, te pa kaj ni, ti bi se nam dali 2 milijona ptičev, nabašimo vlake, pa gremo gore, pa kontejnere, tu imate svije, ne vam razrijejo. Zakaj bo zdaj nam hodile tu pa skupiti? Kdo je? Ja, ali kaj bo si zdaj dio svinja dejala? Šnicne v šumi misliš? Ja, ne vem. Ja, pa če to ti ptiči jejo žir, si rekel. Tako je, ja. Nekomu ga bojo pojedli. Res je, ja. Ja. Kaj pa rešitev, kako vidite, gospod Krumpak? Rešitvi sta dve, da si toti budl končno službo, ne, da ga jaz ne folgam toliko nared. Drugo pada, Anica, kaj zijaš tu zrom pa natoči? Dva, ne, kratka. Jože, prosti, tak ne upam nič reči. Ne, ker ti si svoje tak že povedala. Ti si svoje že povedala. Ja, hvala, gospod Krumpak. Ja, dobar dan, zdravo, Ata. Kaj bova dan zelala? Idi dol vprašat će, kako delo, ti nemaš nič delo, kaj boš delo ti? Pa nema me Ata kliči. Da nas teši sve pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.